na dolgi rok nimajo prav velikih izgledov in seveda se temu treba seveda prilagoditi. Te surovine seveda niso vedno v celoti, obnovljive surovine niso vedno in v celoti vedno popolnoma primerljive z obstoječimi fosilnimi surovinami. In tukaj pridemo do težave seveda, da je potrebno pri uporabi teh novih vrst surovina, s katerimi se srečujemo, vedno bolj pogosto pravzaprav prilagoditi sintezne postopke in tudi prilagoditi v nekaterih delih tudi tehnologijo za proizvodnjo samih izdelkov. In da bomo to uspešno delali, smo se odločili, da zgradimo pravzaprav nov pilotno-demonstracijski center. Gre za v bistvu infrastrukturo, gre za prostor, ki je zgrajen oziroma je v zaključni fazi izgradnje, ki pravzaprav omogoča izredno širok nabor raznoraznih možnosti preizkušanja, testiranja raznovrstnih sinteznih tehnologij, se pravi reaktorskih tehnologij, kakor tudi drugih perifernih tehnologij, recimo raznorazne reciklaže, separacije, membranske ali kaj podobnega. Cel projekt pravzaprav je bil sestavljen v konzorciju skupaj med podjetjem Melamin in podjetjem Enop iz Slovenije, ki je proizvajalec tehnološke opreme, ki je vgrajena v tem pilotnem centru. Predvidena vrednost projekta znaša nekaj čez 4 milijone evrov in predvidena višina sofinanciranja nekaj več kot 1,5 milijona. In projekt je danes pravzaprav že v zelo zaključni fazi, tako da določeni segmenti tega pilotnega centra so že v preizkušanju, v testiranju, drugi bojo pa morda do konca leta bolj kot ne zaključeni. Tukaj nekaj slik, enih delov tovrstne opreme, se pravi, gre za pilotne reaktorje volumna 50 litrov, 500 litrov, pa tudi še nekaj manjših, 5-litršnih, ki omogočajo in so prilagojeni raznovrstnim pogojem delovanja, se pravi, lahko delujejo pri visokih temperaturah, pri visokih tlakih, v vakuumu, z možnostjo prilagajanja dozirnih sistemov, kontrolnih sistemov in drugih, infrastrukture, raznoraznim surovinskim virom, s katerimi na katere se bo potrebno obrniti v prihodnosti, če želimo doseči ogljično nevtralnost v nekem prehodnem obdobju. Tukaj tudi nekaj slik te periferne infrastrukture, ki se gradi v okviru tega pilotnega centra, kot so večnamenski destilacijski, rektifikacijski sistemi, uparjalni sistemi, filtracijski sistemi za separacijo trdno-tekoče, tudi membranski sistemi, nanofiltracije, ultrafiltracije in podobne druge zadeve. Tako da pravzaprav za izgradnjo tega pilotnega centra bomo prišli do ključne infrastrukture, ki nam bo omogočala pravzaprav prilagajanje novi tržni situaciji, se pravi verjetno eni množici novih vrst surovin za raznovrstne kemijske sinteze in pravzaprav brez ene take infrastrukture pravzaprav prilagoditve velikih industrijskih proizvodnih kapacitet na neke nove, drugačne, spremenjene surovine pravzaprav ni mogoče. Seveda, mi tudi sami razmišljamo zelo veliko, kako bomo v prihodnje se oskrbovali z našimi ključnimi surovinami. Naša ključna surovina še vedno je metanol in na temu zelo intenzivno delamo, tako da bomo tudi v okviru tega pilotnega centra že načrtujemo tudi določene nadgraditve v smislu elektrifikacije, proizvodnje zelenega vodika iz obnovljivih virov električne energije, zajem CO2 iz naše kotlovnice na lesne sekance, ker bomo zajemali tako imenovan zelen CO2, načrtujemo tudi sintezni reaktor za sintezo biometanola iz vodika in CO2 in seveda potem uporabo tega metanola v naših proizvodnih procesih. Tako da sam ta izgradnja pilotnega centra seveda ni konec te poti, je samo eden od korakov na tej poti in tukaj vidimo pravzaprav, če bomo želeli doseči te vse zadane cilje, nas čaka še zelo veliko dela v naslednjih 10 letih. Toliko z moje strani.
Super, najlepša hvala, gospod Mihalič, za zelo zanimivo zgodbo iz dežele medvedov. Smo z veseljem tole poslušali. V chatu gledam, ni zaenkrat nobenega vprašanja, damo še par sekund, če bi mogoče kdo od udeležencev dvignil roko, pa damo mikrofon za tole zgodbo precej agresivne dekarbonizacije. Vaša zgodba je kar fajn. Zaenkrat ni nobenega, tako da se vam zahvaljujem za tale prispevek, zadnji prispevek v ta zadnjem sklopu. Zdaj pa tik pred zaključkom si gremo še eno zadevo pogledati, ne, pa čist na koncu še seveda razglasimo nagrajenca oziroma morda nagrajenko našega nagradnega kviza. Kar si bomo pa zdaj pogledali, je pa ena zadeva, ki je še čist sveža. In sicer tako, ne. Tole je ena slika in screenshot brošure, ki je še v nastajanju, pa je tik pred tem, da bo končana, ne. So še topli JPEG-i oziroma PDF, ne. Gre za brošuro z naslovom Na poti trajnosti, to je predstavitvena brošura SRIP-a MatPro. Začela se je oblikovati, ne, kot tukaj gor piše, aprila 2021. Dolga bo cirka 70 strani, predstavitvenih bo pa nekako takole bom pokazal. In sicer najprej je nagovor, seveda, ne, Marka Drobniča, predsednika SRIP-a MatPro, ki je tudi predsednik uprave družbe Talum. Celotna brošura seveda je dvojezična, tako da nagovor je dvojezičen. In potem na začetku je nekaj člankov, ki so nastali seveda v sodelovanju znotraj SRIP-a MatPro. Tukaj lahko vidimo od dr. Jožefa Medveda, ki smo ga danes tudi slišali. Seveda tudi to je dvojezično. In potem si pa sledi nekaj predstavitev partnerjev, najprej skupina ETS podjetij in potem še ne ETS podjetij. Recimo tukaj vidimo od Taluma, od Impola, kot rečeno, vse je dvojezično. Potem še par primerov ne ETS podjetij. Vsi imamo tukaj Aquafil, Slo, Kolpa, Magneti Ljubljana in tako dalje. To je zdaj nekako pa še TPV, nekako ta zadnja stran. Zahvaljujemo se vsem, ki so pripravili to brošuro. Objavljeno bo zelo kmalu, dobili boste vsi, ki ste danes tukaj prisotni, seveda tudi link. In pa tudi tiskana verzija bo, in to seveda dobite tudi po pošti. Več o tem vas bojo seveda obvestili ko bo zadeva čisto do konca narejena. Zdaj pa gremo na tole, ne. Se pravi, imeli smo nagradno igro, pogledali smo si posnetek od sponzorja, Center za poslovno usposabljanje, ki je letos praznuje tako fajn obletnico, in prejemnica nagradnega kviza oziroma nagradnega kviza je Polona Lah, ne. Random number generator je določil Polona Lah, ji damo tudi sicer en aplavz, ne. Je seveda umetno, ker nismo v dvorani, tako da kako bo vse skupaj potekalo, mi imamo kontakte od Polone Lah, tako da jo bojo kontaktirali glede vseh specifikacij te nagradne igre oziroma tega izobraževanja. Zdaj pa čisto vabim na oder k besedi Antonijo Božič Cerar, ki je nekako bila gonilna sila kompletnega tega dogodka, seveda s celo ekipo, da nekako poda zaključne besede. Jaz imam tlele pripravljene par teh iztočnic, tako da Antonija, beseda je vaša. Ja, najprej bi se rada zahvalila vsem predavateljem, vsem poslušalcem in tudi Mateju za odlično vodenje dogodka. Moram reči, da se strinjam z Matejevim zaključkom po prvem sklopu, da ves čas, ko poslušam te slovenske dosežke, se tudi jaz počutim kar ponosna, kako gredo stvari naprej, da imamo v bistvu pripravljen ta okvir za prehod, da SRIP-i upravljajo svojo funkcijo, da ustvarjajo te industrijske ekosisteme, ki bodo potrebni za sodelovanje vseh deležnikov za ta prehod. Ugotovili smo pa, da potrebujejo še dodatno podporo tako SRIP-i kot vsi ti deležniki v tem sistemu, in da v bistvu v Sloveniji res obstajajo okviri za zeleni prehod, vendar moramo pa ujeti pravi trenutek s pravočasnimi vlaganji in podporo razvoju, raziskavam in inovacijam od TRL1 do TRL9. Da ti potrebni industrijski ekosistemi, ki se oblikujejo v okviru strateško razvojnih inovativnih partnerstvih, nastajajo na
obstoječi industriji v Sloveniji, jo krepijo, ustvarjajo se na obstoječih institucijah znanja in da je to napredek, ki nam vsem koristi. Da pa manjkajo sredstva in podpore države za pospešitev razvoja in tudi izvedbo pilotnih projektov in tudi tega raziskovalno-pilotnega oziroma 2 raziskovalno-pilotnih centrov, ki veliko obetajo. Tako da vesela sem, da se je ta 20. jubilejni okoljski dan zaključil na tako pozitivni noti. In vas vabim tudi prihodnje leto, ko pa upam, da bomo uspeli se videti tudi v živo. In tako upam, da bomo uspeli s svojim delovanjem in povezovanjem, ki ga Gospodarska zbornica opravlja, tudi premagati te ovire, ki se zdaj kažejo. Tako da vsem želim prav lep vikend in vas vabim, da si ogledate tako brošuro Matpro na poti k trajnosti, ko bo zaključena, in tudi posnetka, ki bo na voljo na naših spletnih straneh. Tako da lep dan vsem naprej. Hvala lepa. Super, hvala lepa Antonija za te zaključne besede. Med temi zaključnimi besedami smo sicer dobili še en komentar v chat, sam žal, ko imamo dogodke tako, ne bomo zdaj odpirali spet debate, ker smo glih lepo zaprli, da pa ne bo zadeva izostala. Gospod Ludvik Hriberšek, smo prebrali to, jaz sem si naredil kopij in bom tudi poslal vsem relevantni, ki so bili govorniki, pa boste potem imeli debato offline. Tako da s tem pa zaključujemo tale današnji dogodek. Hvala vsem, ki ste naredili prispevek in jaz sem prepričan, da se vidimo na naslednjem dogodku v živo že, ker tega imamo že počasi malo dosti. Tako da super dogodek je bil, super bil online dogodek, naslednji bo pa v živo. Lepo se imejte in lep vikend. Čau, čau. Me or her or anyone or anything. Yeah, I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. You've been to places I've never been. Till you put me down. Oh, I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. You've been to places I've never been. Now I'm lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, trouble. Trouble, trouble. I knew you were trouble when you walked in. Trouble, trouble, trouble. I knew you were trouble when you walked in. Trouble, trouble, trouble. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing
makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal